Menim, da je trend, da se počasi tudi v Slovenijo prihaja trend v bistvu najemniških stanovanj. Zelo pomembno se mi zdi v bistvu za kvaliteto bivanja skupni prostori, se pravi, da bi mogli več stanovanjski objekti ponujati udobne prostorne skupne prostore. Po recimo vzoru Dunaja, kjer je to 25% površin v takih objektih že namenjeno temu. Skratka, da družine je že žal trenutno tako, v bistvu, da bivajo na relativno manjši površini, vendar pa da jim potem objekt omogoča v bistvu neke skupne terase, skupne površine, skupne dnevne sobe, kjer se lahko družijo in udobno preživljajo ta prosti čas. V vašem bomo rekli, v delu, katero smo danes, pa tudi želite storitve, z katerimi se da tako bivanje nadgraditi, katere storitve pa bomo lahko uporabljali v prihodnosti kot privatci nemških stanovanj. Ja. Absolutno menimo, da so storitve v bistvu zelo dobrodošla stvar vsakemu stanovalcu, saj na ta način lahko bolj kvalitetno preživlja prosti čas. Bom rekel, in menimo, da bi te storitve, da bojo s časoma prišle tudi na, v bistvu, na vse nivoje, bom rekel, bivanja, da ne bo to več nek nadstandard, ampak da bo to ratal nekaj normalnega. Gre pa predvsem tukaj za storitve čiščenja, za storitve pranja perila in pa predvsem, bom rekel, za neke storitve, ki bi mogli biti v hiši, da se prej navežem na one skupne prostore, se pravi na uporabo nekih fitnesov, strešnih teras, tudi bazenov in podobnega. In pa mogoče tudi zelo zanimivo, tudi na storitev nekega najema vozil, ne, kjer bomo v naslednjih letih sigurno prišli zelo na neko to električna vozila in tudi na trend tega, da se bojo ta vozila najemala. Skratka, da ne bo vsak lastnik stanovanja in lastnik vozila, ampak da bojo v bistvu najemu in v bistvu tudi delil si ta vozila v bistvu potem, ne, za svojimi sosedi.